Na Zavodu za zaposlovanje v območni službi Trbovlje smo v juniju preverili, kakšne so bile številke o brezposelnosti v zasavski regiji. Na naše vprašanje je odgovarjala svetovalka generalnega direktorja Zavoda za zaposlovanje Republike Slovenije Jasna Drobež. Zaradi zmanjšanja gospodarske dejavnosti, ki jo je povzročilo spopadanje s korona krizo, smo od druge polovice marca dalje tudi v območni službi Trbovlje beležili povečevanje števila tistih, ki so se na novo prijavili v evidenco brezposelnih. Najpogostejši razlog prijave je v tem času bil iztek zaposlitve za določen čas, sledi prenehanje zaposlitve iz poslovnih razlogov, nekaj malega pa je tudi prijav iskalcev prve zaposlitve. Konec marca je bilo v območni službi Trbovlje prijavljenih 2353 brezposelnih oseb, do konca maja pa se je število dvignilo na 2592 oseb, kar pomeni 300 oseb več kot maja lani oziroma 14,6% več. V primerjavi z mesecem aprilom letos se je v maju brezposelnost povečala še za 1,1%. Če smo v aprilu beležili 295 novih prijav na zavod, pa se je v maju na novo prijavilo 173 oseb, kar vliva določeno mero optimizma glede nadaljnje rasti brezposelnosti. Predvsem pa so spodbudni podatki, da se je v maju odjavilo 144 oseb, od tega se jih je 109 zaposlilo. Za primerjavo, v mesecu aprilu smo beležili le 57 zaposlitev. Brezposelnost se je v tem obdobju povečala v celotni območni službi na vseh 4 uradih za delo, čeprav pri nas v naši regiji še najmanj v primerjavi s celotno Slovenijo. V primerjavi z enakim obdobjem lani se je brezposelnost največ povečala na uradu za delo Litija, in sicer za 18,9%, kjer je bilo konec maja prijavljenih 584 oseb. Najmanj pa se je brezposelnost povečala na uradu za delo Hrastnik, kjer beležimo 468 oseb, pa še vedno je ta povečanje 12,2%. V Trbovljah je prijavljenih 972 oseb in na uradu za delo Zagorje 568 brezposelnih oseb. Priliv v evidenco se trenutno rahlo umirja. Gibanje brezposelnosti pa bo odvisno predvsem od tega, kako uspešni bodo ukrepi države pri vračanju gospodarstva nazaj v normalne razmere oziroma kako bodo uspešni pri omilitvi krize in odpravljanju posledic epidemije. V kateri starostni skupini je največ brezposelnih? Struktura je pri nas dokaj neugodna. Med vsemi brezposelnimi je v evidenci dobrih 35% oseb starih 50 let in več, to je 911 oseb in število teh narašča. V primerjavi z majem lani se je za četrtino povečal tudi delež mladih brezposelnih do 30 oseb in teh je v evidenci trenutno dobrih 20% oziroma 523 oseb. Zaskrbljujoč je tudi podatek, da je 1190 oseb oziroma skoraj 46% dolgotrajno brezposelnih, kar pomeni, da so prijavljeni na zavodu več kot 1 leto. Med brezposelnimi je slaba polovica žensk, v primerjavi z lani pa se je letos, seveda tudi glede na večji priliv, precej povečal delež prejemnikov denarnega nadomestila. Trenutno prejemajo denarno nadomestilo 703 osebe oziroma v deležu 27,4% vseh brezposelnih. Pa mogoče še to, da dobra polovica brezposelnih prijavljenih prejema denarno socialno pomoč na Centru za socialno delo. Kako naj se ravnajo tisti, ki slutijo, da bodo ostali brez službe oziroma katere pravice so jim na voljo, česa se morajo tudi držati glede rokov? Ja, trenutno morajo biti najbolj pozorni spet na veljavnost rokov, ki v času epidemije niso veljali. To pomeni, da v juniju spet tečejo roki za uveljavitev materialnih pravic v upravnih zadevah.
Oseba, ki se želi prijaviti na zavod, se lahko prijavi prvi naslednji dan po prenehanju delovnega razmerja in v roku 30 dni po prenehanju delovnega razmerja uveljavi tudi pravico oziroma vloži zahtevek za uveljavljanje pravice do denarnega nadomestila, če seveda izpolnjuje pogoje. Od danes dalje imamo na zavodu odprta tudi vsa vrata za naše uporabnike na vseh lokacijah. To pomeni, da bomo na organiziran in pa čim bolj kontroliran način sprejemali vse obiskovalce, tudi če ti niso vnaprej naročeni. Seveda pa bomo pri tem upoštevali določila in priporočila Nacionalnega inštituta za javno zdravje, priporočena uporaba maske, razkužila v hodniku oziroma tam, kjer je več možnosti zbiranja več oseb, bo treba spoštovati medsebojno razdaljo. Strankam pa še vedno svetujemo, da preden pridejo na zavod, pokličejo, predvsem, če se želijo prijaviti, da dobijo termin, uro, kdaj naj se prijavijo po telefonu in bomo tudi svetovali, kaj naj prinesejo s seboj za prijavo in za vložitev vloge za denarno nadomestilo. Seveda pa še vedno priporočamo in svetujemo uporabo vseh naših elektronskih storitev. Osebe lahko oddajo prijavo preko portala poiščidelo.si. Na tem portalu lahko oddajo tudi vlogo za denarno nadomestilo. Obrazce, vse te vloge lahko pošljejo po elektronski pošti na naslov glavne pisarne, lahko oddajo v nabiralniku, ki jih imamo pred vsakim uradom za delo, ali pa pošljejo po navadni pošti. Seveda pa bomo od zdaj vse te osebe tudi vabili na identifikacijo na zavod. In kakšne so pa strategije za aktivno iskanje nove službe in ponovne aktivacije? Ob prijavi je stranki dodeljen osebni svetovalec, s katerim na prvem zaposlitvenem razgovoru dogovorita skupaj zaposlitvene cilje, dorečeta regijo zaposlovanja in če stranka nima večjih ovir pri iskanju zaposlitve, se jo začne napotovati na ustrezne in primerne zaposlitve, na zaposlitvene razgovore k delodajalcem. Seveda pa, če se ugotovi, da so kakšne ovire, v tem primeru pa stranko lahko napotimo v kratke modularne delavnice, v ukrepe aktivne politike zaposlovanja, v razne tečaje. Vendar pa moram poudariti, da to zdaj v tem poletnem času teh skupinskih oblik ne bomo izvajali. Tudi smo v bistvu v prvi vrsti, ko se je ta kriza s COVID-19 začela, smo v prvi vrsti ukinili oziroma prenehali izvajati skupinske oblike. Tako da predvidevamo, da bomo s temi oblikami pričeli v septembru. Svetovalec zaposlitve pa redno spremlja stranko dogovorjene aktivnosti v zaposlitvenem načrtu, prav tako spremlja povratne informacije strani delodajalcev glede napotovanja na prosta delovna mesta. Osebam svetujemo, naj bodo seveda oziroma naj ostanejo aktivne in čim prej po prijavi začnejo iskati zaposlitev, navezujejo stike, hodijo k delodajalcem, pišejo ponudbe. Skratka, naj bodo aktivni in v prvi vrsti sami iščejo zaposlitev.